Pozdravljeni v Minutah za kulturo. V Delovnem studiu danes gostimo razrednega sovražnika Igorja Samobora. Torej, igralca, ki nosi naslovno vlogo v filmu Roka Bička, filmu, ki je bil v zadnjih tednih večkrat že nagrajen. Tudi Igor ima vesno za glavno moško vlogo z Festivala slovenskega filma. Ja. Se pravi, vprašanje se ponuja samo. Ja, jaz bi najprej v zvezi z razrednim sovražnikom, jaz nisem razredni sovražnik, jaz ga tam pač igram, ne? Čeprav se to zelo duhovito sliši, ampak seveda, zdaj, če lahko o filmu recimo rečem, da se mi zdi, da je film z neverjetno aktualno temo, da je to film, ki ga prav gotovo bo gledalo veliko število ljudi, tudi zdaj imam sam zelo prijetne odzive, zelo take kvalitetne odzive, razen čestitk prihajajo recimo odgovori oziroma čestitka s tem, s to vsebino, da so se v filmu pogovarjali dolge ure in ugotavljali, kaj smo naredili. In skratka ima ta družbeni angažma, ki ni samo osko za našo, deželo mišljeno, ampak mislim, da so teme, ki jih obravnava, tako zelo močne in široke, da bo verjetno, vsaj jaz menim, da bo tako, da mu pišem eno široko evropsko kariero temu filmu. Pravite, da niste razredni sovražnik. Kako ste vzeli vlogo tega profesorja Roberta? Kako ste odelali? Najprej sem srečal seveda Roka, ki mi je prinesel scenarij in potem sem prebral scenarij in scenarij me je izredno navdušil, prav zaradi tega, ker sem prej govoril o teh temah in tako naprej. Najbolj me je v bistvu intrigiralo to, ker je lik Roberta, na prvi pogled popoln negativc in razredni sovražnik in tako naprej, pa vendarle ugotoviš, da je nek branik nekih vrednot, ki nam jih trenutno manjka. Se pravi, nekega odnosa do drug do drugega, celo do odnosa do smrti, odnosa do ljubezni, do vsega. Teh stvari nam danes manjka in na prvi pogled je seveda on tisti, ki je razredni sovražnik, ki je predstavnik nekega strogega reda, nekega nacizma, ki tukaj sem prihaja. To je velikokrat omenjeno, ta beseda nacizem. Ne? Ampak potem ugotoviš, da je ravno obratno. Namreč otroci, ki iščejo smer v življenju, ki iščejo vrednote, ne, se seveda združijo in napadajo nekega skupnega sovražnika in pravzaprav je, če pogledamo to platformo, je to tista možnost, na kateri se lahko nacizem dejansko razvija. Ne. Oni pravzaprav postopajo po vseh teh merilih, ki jih poznamo. Najdeli so si skupnega sovražnika, med sabo so se sprli, skratka nek kaos je nastal med njimi, kaos, ki ne kaže na kakšne pozitivne rezultate, čeprav so se potem, kot vidimo v filmu, vendarle so ni razrešitve, ampak vsak ima neko možnost za razmislek. Vas je uspeh filma presenetil, glede na to, da je do vas prišel mladenič s prvencem, ne, scenarij? No, seveda, nihče ni pričakoval takega uspeha. Seveda si ga vsi potihem želimo zmeraj, da bi bil naš film pa lih najboljši film vseh časov. Ne? To imamo že vgrajeno, ko delamo, ne? Ampak da bi pa s tem nekako računali ali pa o tem resno razmišljali, pa ne. Jaz sem bil samo neskončno vesel, ko so začele te nagrade in odzivi prihajati. In tudi moram reči, ko sem si končno po tem filmu gledal, ne, sem točno vedel, zakaj je to tako. Res je ta film nekaj posebnega. Kolikokrat ste v zadnjih mesecih slišali vprašanje, zakaj, zakaj ste sprejeli ravnatelevanje v drami, zakaj ste se za določen čas odpovedali odru, igranju? Ne znam sicer povedati, ampak zelo velikokrat.
Kaj odgovarjate? Kaj odgovarjam tako, kaj lahko rečem? Uh-huh. Mislim, kar odgovarjam je zmeri poskuša biti iskreno oziroma dokolikor lahko sploh to izrazim. Najhujše za gledališče, ki potrebuje kontinuiteto za to, da raste in se razvija, je, kadar je vodstvo prekinjeno. In situacija, ki je bila zdaj v drami že nekaj časa, je situacija prekinjenega vodstva. Se pravi, en ravnatelj je šel, potem je bil VD in če ni kontinuitete, ni vizije, ni razvoja ansambla, skratka skozi neko vizijo, kam naj bi se razvil, in potem se začne stagnacija v zelo kratkem času. Na prvi pogled se mogoče sploh ne pozna še nič, ampak kdor pozna organizem gledališča, točno ve, da je razvoj ni samo v predstavah, ki so končni seveda naš produkt, ampak vsem tistem, kar v zadju tega končnega produkta je, se pravi razvoj ansambla, vizija, ideja, kam se naj bi vse skupaj razvijalo. To je bil razlog za to, da sem se odločil. Seveda je odločitev je bila strašno težka. Jaz sem igralec in to seveda zelo rad počnem. Se mi zdi, da je to moj osnovni poklic. Ampak ker sem bil že v tem času, že precej časa, večkrat pač pozvan, naj se odzovem, ne, sem seveda začel o tem tudi resno razmišljati. In zdaj je pač bila taka točka, da ni bilo mogoče reči ne. Po čem si želite, da bi si gledalci ali pa tudi na vse zadnje igravci zapomnili vaš mandat? Želel bi v tem času, da ko bom jaz tam, da bi se drama odprla, da bi drama postala nek obračališče mnenja, center kulturnega dogajanja v Ljubljani, v Sloveniji in tudi mogoče malo širše. Rad bi, da bi tista naša zelena stavba odprla vrata, da ne bi bila skozi zaprta. Rad bi, da bi se not dnevno dogajalo mnogo stvari različnih, ne samo gledališke predstave v 19:30 zvečer, ampak da bi bili razni pogovori, delavnice, koncerti, skratka neko ne vem, kulturno središče, ali kako bi se temu lahko reklo. Je v vaši viziji tudi obnova, prenova oziroma novogradnja? Ja, seveda je tudi to. Ne, ta naša drama je v katastrofalnem stanju. V zadnjih, ne vem, 15 let se v samo stavbo ni vlagalo, misleč, da bo takole tako zdaj prišla obnova kompletna ali pa novogradnja. Na to temo je bilo ogromno že povedanega, bil je že cel razpis narejen, imeli smo že neke možnosti oziroma načrte, ideje, ki so se potem izkazale za megalomanske in to na tistem prostoru, kakor je bilo zamišljeno, ni šlo. In spet se je vse vrnilo na nulto točko in jaz imam zdaj nalogo, vsaj tako sem razumel celo stvar, mislim, da mi je to naročeno, da zdaj naredimo do konca leta nek idejni zasnutek, kaj drama sploh potrebuje, kam se gledališče razvija. Se pravi, vsakem primeru je treba delati vizijo za 50 let najmanj, ker pri nas se tako zelo redko kaj zgradi. Skratka, delamo na tej viziji, zdaj na podlagi te bo narejen idejni projekt in potem kriza bo povedala svoje, ne, a bomo gradili novo, ali bomo tole obnovili. To je pa vse stvar vizije in idejnega projekta. Prejšnjo soboto ste sezono začeli zelo uspešno, ne, s predstavo Boris Milena Radko. Naslednja premiera je pa? Naslednja premiera je Šeligova svadba. Jernej Lorenci režira. Igralska zasedba je imenitna. Ne bom jih vseh naštel, zaradi tega, ker jih gledalci več ali manj poznajo in tudi da se to vse prebrati in kmalo jih bojo lahko videli. Zelo sem vznemirjen, kar se te predstave tiče, zelo veliko pričakujem od nje. Moram pa reči, da je bila ta prva premiera, recimo za uvod v sezono,
zelo velik zadetek, ali kako se že reče temu. Imeli smo tudi krasno tiskovno konferenco oziroma pogovor po predstavi. Postala je, upam, da bo to postala stalnica. Imeli smo odprto generalko s publiko, pogovorom z igralci in pogovorom z režiserji, skratka z ekipo. Bilo je zelo zabavno in bilo je vse v najlepšem možnem načinu prikazano. Se pravi, zlata jesen, ne? Tako bi rekel. Recimo, da se je tako začela. Ta je mogoče srebrna, glede na temo. Ne? Uh-huh. Boris, Milena, Ratko so naše legende in to, da smo jih lahko gledali na odru, vse tri skupaj, je tako, jaz sem imel včasih občutek, kot da je zgodovina zadnjih 50 let gledališča stopila na odr in nam nekaj povedala. Tako vsak nosi več kot samo to vlogo sabo. Najlepša hvala za obisk v našem studiju. Hvala vam.